Morphosis, headlinerji sobotnega koncerta v Celovcu, so svojo death metal pravljico začeli leta 2002. Glavni protagonist je vokalist Chris, sedaj edini obstoječi član prvotne zasedbe. Leta 2006 so posneli svoj prvenec, Der Blutmond, vendar je nažalost kmalo zatem več kot polovica članov odšla. Morphosis so doživeli svojo preobrazbo. Priča smo bili popolnoma novemu line-upu, kjer najmlajši član Bobnar šteje šele 17 let, kitarist pa je naše gore list. Marko, povej, kako Krošec pristane v nemškem old school death metal bandu? Kakšna je tvoja zgodba? Moja zgodba je to bila, da sem jaz rojen v Nemčiji, pa sem slovenski državljan tudi. Sem ga razkos bil v Bavarski, v Regensburgu in death metal scena underground je bila že vedno dobra, v Nemčiji tudi. In zato sem se priključil 2006 do Morphosis, ko so iskali enega gitarista takrat. In to je bila zgodovina Slovencev v Nemčiji. V studijih Štefana Fimrsa, basista od Necrophagist, so lani posneli krvavi album z naslovom The Chopping Block, ki se trenutno promovira na območju Avstrije in Nemčije. Slovenija pa še čaka na krvavo pogubo. In kri popeljate tudi na odr, ne? Videla sem današnjo koreografijo. 3 litre prašiče krvi ste dejansko nabavili. Ja, strjene že vse in na odru brutalno z motorkom. Mislim, a to na kakšno temo se to navezuje? Ja, Chris ima same take besedile, ki se od Leatherface, od Chopping Block, pa Texas Chainsaw Massacre, to so njegovi najglavni. Ja, in to ga inspirira za tekste tudi. V Nemčiji je izredno težko stopiti ven iz undergrounda. In močne želje Morphosis so, da bi se nekoč delili evropske odre z bendi, kot so naprimer Slayer, Necrophagist in Cannibal Corpse. Sedaj zdaj v bistvu, če gledamo z leto naprej, promocija albuma v bistvu po Nemčiji in sosednjih državah, v bistvu imate mogoče kaj drugega v načrtu? V načrtu, ja. Veliko novih pesmi smo naredili, da bi lahko bil že mogoče leto še, da bi šli v študij, da bi drugo leto, mogoče kakaj novi album še prišel. Pa se lahko underground death metal band promovira tudi na nemških glasbenih televizijah? Zelo težko. Včas je bil Headbangers Ball, tega sploh ni več po nemški televiziji. Death metal underground je sploh ni komercialno, nič kaj ne. To je samo, video spot bi bil en dober, za nas, ampak za po televiziji ne bi bilo nič. Morphosis predstavljajo direkten, raznolik, in your face old school death metal. Z lastnim stilom, ki je razviden še posebno na njihovih živih nastopih, ko prevlada čista, uničujoča agresija. Yeah!